Mi smo tak narod. Vedno pomagamo, pa magari na silo. Ti se boš 2 uri pritoževal in preklinjal migranta in usodo, ki ti ga je pripeljala pred vrata, ampak vmes mu boš pa še vedno naredil sendvič in mu poslal poslo v sobi za goste. Ker mi smo v osnovi dobri ljudje in vemo, da prijatelja spoznaš v nesreči. Razen v letalski. Zelo pa globoko v sebi tudi zelo razumemo te stvari, ker smo tudi sami migranti. In to tista sorta migrantov, proti kateri imamo mi največ zapovedati ekonomski. Koliko Slovencev je šlo s trebuhom za kruhom v Ameriko v prejšnjem stoletju? Koliko lastnikov doktoratov in magisterijev na dnevni ravni odide na zahod, kjer jih multinacionalke obmetavajo z denarjem? Maribor je ves ovešen z oglasi za delo, kar je normalno, ker Avstrijci ponujajo za delo 14 plač, kar je 2 več kot poprečni slovenski delodajalec in 14 več kot poprečni mariborski. Ampak imamo mi pa še vedno toliko zapovedati proti vsakemu tujcu, ki sam pomisli, da bi se naselil pri nas nekaj. Ne. Migranti nam bojo vzeli službe, pa migranti nam bojo zbrisali našo kulturo. Dajmo mi to tako razčistiti. Kar se tiče služb, brez skrbi, nimajo nam kaj vzeti. Noben se ne vozi v Graz dnevno zato, ker mu paše panoramska vožnja mimo Wagendorfa pa Lipence, ampak zato, ker zdaj že služb ni pri nas. Kar se pa tiče kulture, če smo mi preživeli leta pa stoletja avstrijske, nemške, francoske, mađarske, italijanske, pa ne vem, kjerkoli drugi nadvlad, pa je še vedno obstalo nekaj, čemu mi pravimo slovenska kultura, pol bomo pa preživeli tudi kakšno tuje rodno idejo, ne da bi se naši otroci takoj začeli naučiti pisati z desne proti levi, pa da bi razvili nenadno naklonjenost do prenosnih preprog. A, tako gledaj, kakaj tepih imam. Ja. Ampak glede na trenutno stanje, bi nas bolj moglo skrbeti, če bojo naši otroci sploh znali pisati. Ker kot zaenkrat kaže, se bo izražanje v slovenskem jeziku v naslednjih letih skrčilo na serijo različnih smajlijev in slikco Malancana, tak da sta Facebook pa Instagram trenutno večji grožnji slovenski kulturi kot pa islam.